Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o realizaciji, o vaših prvih korakih. Dobili ste idejo, imate poslovni model, zdaj pa se sprašujete, kako začeti. Stvar je enostavna. Če res ste dobili idejo in mislite, da imate priložnost za posel, se sliši z vse tiste korake, o katerih smo govorili v prejšnjih videoposnetkih, imate poslovni model, ki odgovarja na vaše vprašanje, kako boste služili denar in služite dovolj denarja, da je stvar profitabilna za vas in za celoten sistem, da ima smisel, a ne? Potem je čas, da narediš svoj plan, svoj battle plan, kako boš prišel do svojih ciljev, kako boš to realiziral. Moraš v glavi, a lahko na kos papirja se lahko usedeš in definiraš, ok, zdaj sem tukaj, prideti moram sem. Kaj so umestne točke in kako bom prišel do tja? Sicer, prvo je vedno treba začeti s testom, tako da dajte se vprašati, kako lahko jaz te ključne zadeve, ki so vprašljive, se pravi, za katere nisem prepričan, ali se bo prodajala, se ne bo, ali bo delovala, ne bo, kako lahko najbolj enostavno testiram. To je ta prvi del plana, se pravi, kako narediti test najbolj učinkovito po ceni. In to bo tudi v bistvu potem neka zelena ali rdeča luč za nadaljevanje projekta. Narediš test in če so stvari, metrike, katere si spremljal pozitivne, greš naprej, če ne, zaključiš projekt, a ne. Tako da naredite prvi plan za test in potem tudi predpostavke, kako boste šli naprej. Zdaj, če ste dost pozitivni in verjamete, da bo projekt sam po sebi, da bojo testi pozitivni, da bojo pokazali tist, kar čakate, pa veste, da boste rabili nekega investitorja za naprej, lahko že zdaj začnete pogovor z investitorom. Rečete, gledajte, jaz sem pa tak pa tak plan, tak pa tak projekt, tole bom naredil, ampak preden mi boš dal ti denar, bom jaz naredil test in po koncu testa ti bom predstavil rezultate, če bo zadovoljen, mi daš denar. V redu, dajmo eno predpogodbo napisati. A ne? V tem smislu se pravi, če ste dost pozitivni, da bojo testi taki, kako je pričakujete, da bojo pokazali, kar pričakujete, potem lahko tudi delno gledate naprej in že pripravljate teren, da ne zgubite časa za brez veze. A ne? Se pravi, za začetek ti je najbolj pomembno, da ti je jasno, kaj je treba narediti, da imaš v glavi zastavljen načrt, kako boš prišel do cilja. A ne? Jasno ti je, kako in kaj je treba narediti. Zdaj, ko bote imeli več izkušenj, se to zelo hitro naredi. Ne? Ko bote imeli prakso, takoj, ko dobiš idejo, že vidiš neke prve korake, ki so potrebni, da greš v tej smeri. Ne? Poslovni model imaš narejen, pije vodo, ekipa imaš pripravljeno. Ne? Se pa, če so neke stvari, v katerih ti ne veš, ne znaš, že imaš ljudi, ki to vejo, že mislim, si sestavil v ekipo, veš, nekoga se boš obrnil, ko bo treba to narediti. To, te stvari lahko hitro rešiš, s tem rešiš na Google, malo pogledaš svoje prijatelje, kakšen ga pokličeš, povabiš na kakšen pogovor. Ne? In pa treba je definirati tudi spravi ključne KPI-je, ne? Se pravi stvari, ki ti bojo pokazale, a je stvar pozitivno, da smo aj v redu, ali ni. Ne? Se pa prvi KPI je pozitiven test, pa naprej stvari, ker tudi če nekaj testiramo, smo odvisni, aha, ali bomo dobili investicijo, ali ne bomo. Sicer ponavadi je stvar tega, da si ti dovolj ustrajen, ni vprašanje, boš ali ne boš, če imaš pravilno postavljene stvari in če si dovolj ustrajen in greš na maso, jo boš dobil. Ne? Ampak ja, treba je vedno so neki KPI, ki ti potem govorijo, delaš dobro ali slabo. Ne? Morate pa nekaj vedeti, se pravi, v podjetništvu je vedno najtežje narediti prvi korak, sploh na začetku. Marsikdo lahko ostane v glavi in samo teoretizira, samo razmišlja, pa to je bilo dobro, če bi. Ustav se, naredi plan, kaj je prva stvar, ki jo moraš narediti. Če je to test, naredi plan za test in naredi. Tako, ko boš naredil prvi korak, bo vse lažje, ker te bo prvi korak potegnil naprej. Potegnil te bo naprej, boš prišel do razpotja. Razpotje bo levo ali desno. Vidi boš, aha, to sam naredil. In v bistvu, ko si naredil prvi korak, boš padel not v nek cikl in sploh ne boš gledal več nazaj. Ne bo več opcije, da nehaš, ker si že nek investiral in boš samo šel naprej. Ta naprej te bo nekam pelo. Tudi če šel kle levo, boš imel dve novi opcije, a pa tri. In boš šel po svoji poti, ki te bo pelala do nekam. In morate vedeti, tudi če bo stvar neuspešna, tudi če se stvar tukaj konča, si se ti ogromno naučil. Ne? Ta čas, ki si ga porabil, tole je enako znanje. In ko boš dobil naslednjo poslovno idejo, ne boš štartil spet tukaj, ampak boš štartil iz te točke, ker to znanje ti je ostalo in ga boš lahko ponovno porabil. In z vsako novo idejo boš plezel naprej, ne? Gor. Prve sled ti bo uspel, če boš dosto ustrajen, če boš prilagodljiv, če boš se učil, če boš raziskoval sveta, ne? Ampak najbolj pomembno se mi pa spet zdi čista prva stvar, ki smo se pogovarjali, da je to purpose, zakaj to počnete, kar počnete, da je to usklajeno z vašimi pričakovanji. In potem bo tudi vsi ti neuspehi, ko greš dol, bojo veliko lažje premostljivi. A ne? Ampak ja,
prvi korak je najpomembnejši. Samo naredi prvi korak, samo nehaj filozofirati, nehaj razmišljati, vse ostalo bo že šlo potem. Ko boš naredil prvi korak, kot hoja po žerjavci, ne, boš lep, potem se moraš ustavljati, ne, potem ti bo že nove stvari pojavljale. Ne. In tudi projekti so povezani, če se spomnite prejšnje video, ko sem razlagal o tem, ko smo začeli kavo na kamionu, ne, vse je bilo povezano, začel se je s kavo na tirih, potem je to šlo naprej v kavo na sestanek za MZS, pa kava na kamionu, pa potem iz tega kava na domu, mislim, vse so povezane, tudi če nek projekt na neki točki pride v slepo ulico, se vam bo tam odprla tri nova vrata, če boste pozorni. No. Tako da, prvi korak, samo gasa, ko imate plan, veste, kaj treba narediti, naredite, vse bo šlo naprej v tam. Hvala in se vidimo v naslednjem videu.